To so samo vprašanja. Si res želiš živeti po svoje? Res želiš živeti pristo? To so samo opomniki, da še bolj zasidraš vso svojo energijo v svojem srcu. Ne pusti se motnjam od zunaj. To je tvoje življenje, za tvoje življenje gre. Kaj bi zares rada? Kaj bi zares rad? Pozdravljena, moja draga, pozdravljena, moj dragi. Kako, kaj danes zares slediš svojemu srcu, slediš svoji naravi? Si povezana, si povezan s svojo pristno, srčno, pravo, resnično naravo, ki te želi voditi naprej, ki te želi spodbujati, da si zares to, kdo si. Kajti to je tvoje največje veselje, to je tvoja največja sreča. Zdaj pa si dovoli, da si srečna, zdaj si dovoli, da si srečen. Bodi igriva, bodi igriv, bodi v polnosti in pristnosti to, kdo si. In tudi, če pridejo kakšne zanimive situacije oziroma ovire, so to samo spodbuda, da še bolj odločno zaživiš po svoje. To so samo vprašanja. Si res želiš živeti po svoje? Res želiš živeti pristo? To so samo opomniki, da še bolj zasidraš vso svojo energijo v svojem srcu. Ne pusti se motnjam od zunaj. To je tvoje življenje, za tvoje življenje gre. Kaj bi zares rada? Kaj bi zares rad? Zdaj pa si to ustvarjaj. Ustvarjaj si srečo od znotraj navzven. Bodi odgovorna danes, bodi odgovoren zase danes in ustvarjaj v srcu svoj mir. Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, sledi svojemu srcu, delaj še več tega, kaj te res veseli in dovoli svoji pristni naravi, da te vodi še malo bolj. Čudovita si že zdaj, čudovit si že zdaj, zdaj pa se zares poveži svojim srcem, kajti ti si ljubezen že od znotraj navzven. Ti si že zdaj radost od znotraj navzven, ti si že zdaj polnost obilja od znotraj navzven. Zdaj pa dopusti, da to zares zasije iz tebe. Lep, čudovit dan. Dio, tjo.